1. Komentirate brezbrižnost desnosredinskih strank in neobsojanje teh napadov, ki so se zgodili? Žal mi je, da ne morejo ločiti morda odnosa do cerkve, ki ga imamo, razimo tudi liberalci, posem razjasnenega od tega, da nekaterim ljudje pač gre pravica do tega, da so drugačni, da to povejo, da to pokažejo, da to živijo tudi na vsven. In žal mi je, da tega koraka naprej ne znam narediti. Наш глас не отдавал! Давай, заканья!